TV. Popolnoma uravnotežen program. Na mestu voljno. Torej, danes sem tukaj, ker bi rad odgovoril na očitke, ki se v zadnjem času pojavljajo v medijih glede vojske in oboroževanja. Glejte, recimo to vprašanje, a Slovenci sploh potrebujemo vojsko? Ja, ja, jo, Slovenija potrebuje vojsko. Kaj, če nas napade Avstrija? Kaj potem? Pridejo in nam usilijo svoj način življenja, svoje plače. A to bi radi. Slovenija potrebuje vojsko. Vojska je naša tradicija, del naše kulture. Spomnimo se Rudolfa Maistra, spomnimo se, pač ne pozabimo na Rudolfa. Glejte, Slovenci nikoli nismo pustili, da bi nam drugi ukazovali in govorili, kaj naj. Razen pod Franki, Rimom, Habsburžani, Mađari, Avstrijci, Francozi v Jugoslaviji, pa dobro, zdaj v Evropski uniji, ampak z njimi smo kolegi. Glejte, mi smo majhen, a močan narod. Tako kot mravlja lahko dvigne 20-kratni klasne teže, tako tudi mi lahko porabimo 100-krat več denarja, kot ga imamo. Sploh, če gre za vojaško opremo. In to je tudi drugi očitek, na katerega bi rad odgovoril. Zakaj vse, kar je v zvezi z vojsko, toliko stane? Ja, glejte, zato pač ker. Mislim, živimo v državi, kjer preplačujemo vse od žilnih opornic do kirurških mas, ampak pri vojski pa to naenkrat rata problem. Glejte, vem, 72 milijonov se na prvi pogled zdi veliko denarja za letalo, ampak glejte, pomislite, kako bi izgledalo, če bi naši padalci na mesto iz letala skakali iz kamiona. Ali Bog ne daje avtobusa? Ne samo, da bi tvegali poškodbe, tudi element ustrahovanja sovražnika bi tu sigurno nekoliko izostal. Glejte, pač potrebujemo letalo. Pa zakaj 8-kolesniki, pa a jih res rabimo? Glejte, mi bi lahko tudi 3-kolesnike nabavali, ampak če ti gre na 3-kolesniku samo ena guma med bitko, ti ostane praktično bicikl. In kako se bomo mi na kolesih borili? Pa se vidite une pred parlamentom, a so kaj dosegali. Tudi glede vojaške akademije se pritožujejo. Da zakaj potrebujemo vojaško akademijo? Se kao imamo že obramboslovje. Ja, vse ste si že sami odgovorili obramboslovje. Kje je napad? Lejte, ne možeš samo v defenzivi igrati, vprašajte tistega vašega fuzbalerja Čeferina, če me ne verjamete. Lejte. Ampak takle mi imamo danes generacija, ki se zna samo pritoževati, samo nekaj jamrati. Zakaj? Lejte, ker niso služili vojaškega roka in ne vedo, kaj je to disciplina, kaj je to tovarištvo med soborci, kaj je to 20 tipov v eni sobi vom po štumfih, ki niso tvoji. Še najbliže temu bi bilo, če bi v gorski koči vsi imeli avtomatske puške, ampak vojska je veliko več kot to. Lejte, vojska je varnost. Lejte, na kamion z maskami ne moreš računati. Lahko ga zaračunaš, ne moreš pa računati na njega. Na vojsko pa lahko. Računaš, zaračunaš, sovragom obračunaš, vse skupaj pa gre iz proračuna. Zato računajte z nami, lejte, se vidimo v naslednji vojni. In gremo. Hop, 2, 3, 4. Top minister je Tonin, ne oni en mamin sin. Zdaj opremi se armada, plača naj naslednja vlada. Lete. Ej, subscribe se, daj no. Rabimo za statistiko, se ni treba gledat pol, okej? Okay? Ajde.